občine, vire financiranja tovrstnega projekta, potem pa seveda poskrbeti. Ker lahko donarjo ne vidimo, že zdaj so politične praskare, sicer je politična enotnost, še vedno pa slišimo, gospodarstvo se pritožuje, opozicija se pritožuje, eno zaradi te solidarnostnega prispevka, ne, menijo, da ni to potrebno še v tej fazi, potem veliko razburjenja je tudi zaradi napovedane obdavčitve dobičkov bank, ne, mislim, težave bodo pridobiti dodatne vire od ljudi, od podjetij, od gospodarstva. Ne. Tako, mislim, da zdaj, kar to dela, recimo, davčnih pristopov, ne, davki morajo s davčnimi pravili seveda biti ne ad hoc zgodbe. Ne glede na to, da se nam v tem hipu zdi primirno, da obdavčimo recimo določene skupine podjetij ali pa recimo panog, ki so ki imajo več nedavne, če pravite mi. Tako dalje. Ampak, to je v bistvu zgodba, ki preprosto z vidika sistematičnosti in sistemskosti ne pije vode. Pomeni, mi moramo najti druge stabilnejše vire. In tisto, kar bi v tem hipu pravzaprav lahko rekel, da je skoraj da na dlani, je to, da bi država razpisala obveznice in nekako angažirala sredstva državljanov, da bodo stabilne zavljiva. Tako je, navrčevalnih računih prihrankov, na podlagi tega, kar pravzaprav imamo, mi bi aktivirali te prihranke, imamo danes pravzaprav zelo širok konsens med prebivalstvom glede solidarnosti in tukaj imamo nek vir, ki je lahko dejansko desetletni. Dobite stabilni vir financiranja in s tem država pravzaprav nekako pride na čisto, kaj lahko stori. Ker jaz sem bojim, vedno, da bomo v tem delu pravzaprav preprosto preveč na pamet šli in na podlagi tega potem na koncu. Tako je, tako je. Ede, kot se rečeno, solidarnost je zelo velika, tak tip še vedno med nami. Politična enotnost, tudi smo rekli,